Hej, tukaj Sabina in čas je, da se pripravimo na novo šolsko leto. In pa da bo tudi v novem šolskem letu čim manj odpadkov, sem pripravila nekaj trikov, da bo poskrbljeno, da bo tudi v šoli in doma s šolskimi potrebščinami in vsem, kar služi zraven, čim manj odpadkov. Pa začnimo! Mi smo letos sicer kupili novo mizo, imamo pa tudi kar nekaj stvari, ki jih imamo od prejšnjih let. In jaz vedno poudarjam, dajmo uporabiti tisto, kar že imamo doma. Recimo, jeklenička, steklenička, karkoli imate, da damo otroku v torbo, da ima vodo vedno na voljo in jo lahko seveda tole jekleničko napolne in jo znova in znova uporablja. Tole so ostanki različnih setov flomastrov, ki sem jih imela jaz v šoli in pa zdaj tudi že moja otroka. Ih imamo pa obrnjene s konico navzdol, zato da ta konica ostane navlažena čim dlje časa. In to velja za flomastre in kemične svinčnike. Pri nakupovanju novih setov flomastrov pa gledam na to, da so v kartonasti embalaži, če se da, da so iz recikliranih materialov, da na tak način prispevamo, da je čim manj odpadkov. Preden se lotimo nakupa novih šolskih potrebščin, poglejmo, kaj že imamo doma na voljo. Beležka je en tak pripomoček, ki otroci običajno do konca šolskega leta ne popišejo do konca. Ostane kar nekaj prostora, v tem našem primeru je 2/3 beležke še vedno nepopisane. Seveda lahko damo to otroku, da kaj nariše noter, napiše, lahko med počitnicami, lahko tudi kasneje, ampak jaz sem se pa odločila, da bomo to beležko uporabili še naslednje šolsko leto, in sicer smo samo napisali šolsko leto in zdaj bo otrok od tukaj naprej uporabljal beležko. Me pa zanima vaše mnenje, kako ste vi glede beležk, kaj naredite z njimi, ali bi jih uporabili tudi mogoče, se pravi, da date otroku za naslednje šolsko leto. Papir, ki je običajno popisan na eni strani, jih zbirajte na določenem mestu in naj jih oni uporabljajo za svoje ustvarjanje. Voščenke. Voščenke so nekaj taza, kar prevečkrat ostajajo. Saj jaz sem to opazila, ko sem našla svoje voščenke iz mojega drugega razreda. Te voščenke, ki niso porabljene, lahko podarimo tistim, ki še raje ustvarjajo kot naši otroci. Iz voščenk se da marsikaj narediti. Lahko se naredi sveče, lahko se naredi različne okraske. Recimo v pečici jih lahko stopimo različne barve in bodo nastali različni okraski, ker se bodo te barve premešale in pretopile. Za še več kreativnih idej si poglejte Lidlov YouTube kanal, kjer najdete ogromno vsebin, ne samo kulinaričnih in športnih, ampak tudi ostalih ustvarjalnih. Jaz verjamem, da vam bo zelo všeč. Pri izbiri šolske malice dajmo otroka sabo vzeti v trgovino, da izbere tisto, kar ima rad, kar bo pojedel, hkrati bo tako manj odpadkov in pa manj zavržene hrane. In bo taka win-win situacija. Se gledamo naslednjič v Bolje za okolje in uživajte. Čau, čau!